Tukaj imamo pa cel meni. Evo ga, tole je bivak 4. Tradicionalni selfie z vrha. Živijo! Z Alešem sva spet v akciji. In sva v dolini Vrata. In ne greva na Triglav, ampak pičiva na Kraljico, Škrlatico. Koliko je ura? 6? Ura v glavnem. Malo do 6. Dolina Vrata pa praktično že čist polna, tako da folk je čist zgodan. Pejmo. Evo ga Stenar v prvih jutranjih žarkih. Tamle je pa Triglav. Gremo pa najprej do Aljaževega doma, grem jaz vodo natankat, popičimo pa sem gor. Tole je eno najboljših izhodišč, tudi če zjutraj ne morete doma še na WC. Tlele tak kulturen WC. Vodo sem si natankal, Aleš ima že od prej, mislim že od doma. Zdaj pa gremo tlele usmerjevalne table, piše 6 ur z dogovorom. Je pa Škrlatica je malo posebna, ker nima nobene koče na poti, tako da je treba vso vodo povsem med sabo. Pot se tlele od štarta kar orang uspne in se strmina ne popušča. Tako da nimamo nič kaj dosti možnosti za tako easy ogrevanje. Je pa prav neverjetno, kakšna gneča je. Tlele od začetka že skozi ljudi prehtevam. Aleš je šel namreč malo naprej, sem šel jaz po vodo, tega pa lovim. Pa mi ga ratalo ujeti, evo. Danes pa samo klanc grev, ampak tudi sonček. Tole je Triglav, tlele gor je Stenar, pa naša pot. Prvi del vzpona nas skozi cel čas spremljati takle pogled. Kar lepo se vzpenjava. Ne vem sicer, če se bo videlo v senci dol Aljažev dom, ampak pridobivava na višini. Včasih prihajamo ven z gozda, bo še nekaj malega, ampak hotel sem tole kolonco spred pokazati. Če so kje videli proti soncu. Tele še kakšne 45 minut po moje, pa 1 urco imamo do bivaka. Bivaka 4 pod Škrlatico. Drugače pa mogoče zdajle, da povem, Škrlatica je druga najvišja gora v Sloveniji, ne. Pa tretja najvišja v Julijskih Alpah, višji montaž. Škrlatica je 2740 visoka. Je pa znana kot bolj taka divja gora, ne, ker tako kot sem rekel, nikjer v bližini ni nobene koče. Najbližja koča v bistvu na Kriških podih, kaj pa rekel, 3 urce stran po mojem, kaj takega. Evo, tako da malo veste. Gremo naprej. Počasi se odpira.
Prvič, ko sem šel na Škrletico, sem pa tukaj zgrešil. Sem kele gor naprej rinil, se pa tukaj preč pobočje, pol levo zavije. Tukaj imamo pa cel meni, kaj si možno naročiti. Prav Dolgova špica, križ, Škrletica in bivak 4. Pa še kaj bi se našel. Še zmer gledamo Aljažev dom. Mala leša. A bo? Bo. Glika res potuša. Toliko je drugač stenar. Tam se pa že Škrletico vidi. Ne, Kredarco se vidi, Škrletico. Kakšen lep pogled proti Karavankam in Kamniškim Alpam. Tam gor je pa že Kredarca. Zdaj prihaja pa do križišča, kjer je na levo je bivak. Tudi na levo se gre za Dolgovo špico pa Kriške pode. Za Škrletico pa kele desno. Da vam še bivak pokažem. No, kje si, evo ga. Bom skočil še do njega gor. Evo ga, tole je bivak 4. Pa gremo not pogledati, sem malo okno odprl, da se bo kaj videl. Vhod ni prav za velike narejen. Je pa luštno, kaj se je v lesu. Takole pa za ene 8 si jih siguran zbaša se na noter, brez problema. Ni pa nekega luksuza, ne. Važno, da prespiš. No še, ali je še tamle pogledka. Na pauzico. Tole bo še razgled od bivaka. Tole pa Dolgova špica. Kar dobra kulisa, ne? Spet Triglav tamle. Tole pa naprej. Stenar pa Triglav zadnja, ne? Kakšen pogled. Treba še eno panorama narediti, ki je toliko lepo. Zdaj se mi je pa tudi Škrletica pokazala. Tole je naš cilj. Prva flika snega danes. Tole je pa najbolj, vsaj meni najbolj tak zoprn del vzpona, tumelišče, pa še proti kele gor, tamle gor se pa v steno vstop, pol do vrha. Proti tele veliki skali, ki se začne ta zadnji vzpon gor, je pa križišče, levo se gre za Kriške pode, pa tudi za Dolgovo špico. Tule pa Škrletica. Tole je Dolgova špica.
Aleš, itek je Triglav, tle pa v steno Škrlatice vstopimo, tako da tle bo palce pustila, čelade gor dala in akcija. Ja, pa smo prišli tudi do prvih jeklenic. Še malo razgleda. Čeh. Čeh, ne? Evo ga vrh. Pa mi. Ja, smo že višji kot Krederca. Tole je Ljubljanska kotlina. Kamniške Alpe, Karavanke. Super. Evo še malo pod vrhom, 100 metrov pod vrhom imamo takle razgled. Tole je Dolkova špica naravnost, zadnji je Razor. Tukaj je Prisojnik, pol zadnji je Jalovc, malo desno Mangart, zadnji Montaž, tam čisto zadnji levo je pa Kanin. Evo ga, 5 minut do vrha. Bravo mi. Mislim, ko pa to je pa noro. Kakšen razgled. Bom z vrha pokazal, z vrha, da bo 365 stopinski, ne 360 stopinski. Evo ga, dajmo špikom začeti. Pa tukaj je Mangart, pol zadnji smo rekli Montaž pa to. Jalovc, spredi ta prvi Prisojnik. Pol zadnji je še Kanin. Tale naravnost je Bavški Grintovc. Potem smo tlele na Razorju. Zadnji je Krn. Kanjevc. Triglav, Rjavina, Ljubljanska kotlina, zadnji je Snežnik se vidi, tam so Kamniške, Karavanke, Aleš, za njem je pa Kepa. Evo, danes je pa idealno vreme. Prvič, ko sem bil tlele, v bistvu sem šel drugič, je bila od tle proti vratom dol megla, na to stran se super videl, na drugo stran pa nič. In danes smo pa idealko. Tole dole je Krnica. Tole dole so pa vrata. Ko smo že rekli, zaslužena malca, ne? Ja. Evo, tradicionalni selfie z vrha proti Triglavu, zraven križa. Kam gre pa zdaj? Dolina na pivo. Zasluženo. Kakšno joto. Pa, kaj si še naštemo? Lubenica. Zdaj se je Aleš malo spočil, pa se je že poigral z mislijo, da bi še na Kriške pode skočila. Ampak sva rekla, da bo to za kdaj drugič pustila, no. Da novo vse v enem dnevu naredila. Se pa že v vratih, se pa že meglice delajo, pa dvigujejo. Tako
Tako da sva the best timing imava. Verjetno na kameri se ne videla, ampak markacija se vidi. Dol. Prav po takih lepih poličkah se sprehajaš. Za gor sem se malo preveč pogovarjal, pa sem pozabil na tale okenček. Evo, ga se dol postavimo. Megla se pa vztrajno dviguje. Tole je drugače najbolj izpostavljen del škrletice. Tudi najbolj varovan. Ostale bolj v izi. Evo akcija. Go, go, Aleš, go! Takole si prehranite kar nekaj cajta pa moči. Po melišču dol. Po melišču so čevlji sicer malo umazani, pa če imate nizke, se bo malo peska ven dal, ampak je vredno. Tale meglica pa zdaj kar paše, ker ni toliko močno sonce skozi meglo. Se pa lepo dol parkiriše vidi. Že midva, ko sta pred 6. v vrata šla, sta bila že 71. avto danes. Tako da danes je verjetno na škrletici bilo kar ljudi, sploh ne predstavljam, ko je bilo na Triglav. Smo že pri bivaku, pičijo dol. Smo nazaj v vratih. Prav lepo je biti dol. Treba poskrbeti še za hidracijo. Evo, midva sva že zregenerirana, oba nasmejana, zadovoljna. Tole je bila itak kraljevska tura na Kraljico. Vse podrobnosti v turi bom dal dol, v opis. Vreme so imela fantastično. Čudovito bilo, ja. Bolj skoraj ne bi mogli biti. Prav toplo. The best. Razgled je super, tako da to je to. Je pa kar naporna tura. Ja, Ni to je. lično. Ko ste izdela pa koliko tehnično zahtevna? Ni hud. Pa ni, ja. Ne. Saj Samo dobro je. ene 3-4 odseki za jeklenico, ampak niso nič posebenega, tako da če ste fizično pripravljeni, verjetno tudi na škrletico prišel. Ja, to po toga bogoja, seveda. Evo, to je to od naju. Hvala, ker ste stali z nama do konca, pa se kmalu vidimo, ne? Ajde, čau!